prav lepo pozdravljeni v mojem imenu. Sem Alenka od Šaponja in v Petrolu delam na področju tehničnega razvoja, kakovosti in varnosti. Odločili smo se, da izziv, ki smo ga pripravili za vas, se bo nanašal na trajnostni razvoj. Zakaj? Na to odgovori kar ena definicija, izmed definicij trajnostnega razvoja, pa jo bom kar prebrala, pa se boste mogoče najdli v njej. Trajnostni razvoj je takšen način razvoja, ki zadošča današnjim potrebam, ne da bi pri tem ogrožal možnosti prihodnjih generacij, da zadostijo svojim lastnim potrebam. Vi ste na pragu uresničevanja svojih poklicnih ambicij. Ste v bistvu ena ta prihodna generacija. Verjamem, da vam je še kako mar, kako bo jutri. S to nalogo imate možnost prispevati svoj vidik in svoje ideje, kako kupca prepričati, da ne bo se raje odločil za najcenejši izdelek, ampak za trajnostnega, ne za najcenejšega, za najbolj udobnega ali pa konec koncev najbolj modernega. In naziv našega izziva vidite na tem slajdu, dodana vrednost trajnostnega izdelka. Zdaj pa malo bomo predstavili še Petrol. Petrol pa ne bom predstavila na ta klasičen način. Kje smo, kdo smo, kaj smo, ker nas prav gotovo vsi zelo dobro poznate, saj se vsakodnevno srečujemo na vaših oziroma ki postanejo tudi potem naše poti. Tako da ne bomo govorili kaj dosto o številkah, vendar mimo ene številke pa ne morem. To je naša letnica rojstva 1945. Je bil Petrol ustanovljen in to pomeni, da letos praznujemo 70 letnico našega obstoja. In ob tem jubileju smo v letošnjem letu pripravili kar nekaj dogodkov za zaposlene, bivše zaposlene, poslovne partnerje in med drugim tudi sodelovali z študenti na enem takem mogoče malo podobnem izzivu, kot ga danes predstavljamo. In sicer smo razpisali natečaj za študente Akademije za multimedijo za prispevanje videospota na temo 70 let Petrola. No, in prispelo je 25 videospotov in tukaj vam bom prikazala tega zmagovalnega, ki nas tudi predstavlja. V življenju pride trenutek, ko spoznamo, da smo izbrali pravo pot. Pot zvestobe in zaupanja. Pot prizadevan za srečo in skupne uspehe. Najna pot je naše skupno popotovanje življenja. Za prihodnost, ker si želimo biti skupaj še naprej. Petrol, z vami že 70 let. Ej, vam všeč. Sem videla enih par nasmejanih obrazov, tako da se mi zdi, da je res simpatičen. Ste pa toplo vabljeni tudi v avlo našega podjetja v poslovni stavbi, kjer je v avli pripravljena oziroma je na ogled razstava, kjer v sliki in besedi predstavljamo zgodovino Petrola, kjer so pač obeležene vse pomembnejši dogodki iz zgodovine. Mogoče osvetlila bi pa še eno smer, ki je manj poznana v javnosti in tudi v luči tega izziva. In sicer skupina Petrol prerašča iz klasičnega naftnega trgovca v ponudnika celovitih energetskih rešitev in ekoloških rešitev. Kjer tudi na tem slajdu vidite, jaz več ne slabo vidim, da bi vam gor kazala, tržimo plinsko, toplotno in električno energijo, vodimo okoljske projekte,
kjer je mišljeno, da upravljamo z čistilnimi napravami. Smo lastniki dveh bioplinaren, kjer proizvajamo bioplin oziroma elektriko in toploto. Tržimo in uporabljamo obnovljive vire energije. Imamo na naših bencinskih servisih cirka 20 objektih fotovoltaične elektrarne postavljene. In kar se tiče principa učinkovito rabe energije, jih uporabljamo v lastni dejavnosti oziroma gradimo energetsko učinkovite objekte, se ogrevamo z toplotnimi črpalkami. Poleg tega pa tudi industriji in gospodinstvom nudimo svetovanje iz te teme. Imamo jasne strateške usmeritve in z našimi razvojnimi prioritetami pomembno sooblikujemo ne le slovenski energetski prostor, pač pa postajamo pomemben igralec na trgih jugovzhodne Evrope. In ta strateška preobrazba v zadnjih letih je vodila tudi k spremembi organigrama naše matične družbe. In sicer iz takega hierarhičnega modela upravljanja postopoma prehajamo v tak bolj mehak, krožen model poslovnih procesov, ki je na tem slajdu tako schematsko predstavljen. V takšnem modelu poslovnih procesov ideje, pobude, odločitve in izvedbe potekajo hitreje, v večji soodvisnosti in povezanosti med strokovnimi službami. S tem smo omogočili večjo razvojno proaktivnost, tržno odzivnost, fleksibilnost ter dodano vrednost, ki nastaja ob medsebojnem uplajanju strokovnih znanj. Temelj vsem tem področjem delovanja je pa trajnostni razvoj, ki ga skupaj v sodelovanju z upravo strateško koordinira tehnični razvoj, kakovost, varnost, ki je depointer, tukaj ta delček, z tega področja tudi sama prihajam. Te rdeče puščice sem pa tako schematsko samo prikazala, na teh področjih se srečujemo s tem izzivom, ki ga tudi danes vam postavljamo. Ne. To se pravi, izziv je iz področja energetike in okolja in ga pa spremljamo v prodaji, v najprej nabavi, logistiki, prodaji in tudi v podpornih funkcijah. Zdaj pa še čist na kratko bi se dotaknila modela, strateškega modela trajnostnega razvoja, ki smo ga leta 2012 sestavili in sprejeli, potrdili v Petrolu. In sicer upravljamo z vsemi področji, bistvenimi področji trajnostnega razvoja. Preko z ekonomskimi, socialnimi in okoljskimi viri. Spremljamo in komuniciramo ključne strateške cilje in kazalnike trajnostnega razvoja in jih tudi merimo in kako jih dosegamo. Strateška področja modela, tukaj krožno prikazana, ne, izdelki, storitve, zaposleni, deležniki, družbena odgovornost, pokrivajo bistvena področja našega delovanja. Lahko bi rekli, da gre za en tak holističen pristop, ki sinergijsko povezuje in nadgrajuje Petrolovo zavezo k vrednotam, ki so tudi tle naštete, spoštevanju, zaupanje, odličnosti, ustvarjalnosti in srčnosti. Teh pet vrednot živimo tudi skozi trajnostne vsebine, ki so vsakodnevno prisotne v našem življenju in podjetju. Vertikalno in medsektorsko spremljamo vse dejavnosti strateškega, razvojnega in aplikativnega vidika. Vključujemo vse prednostne komponente trajnostnega razvoja. In tako zagotavljamo uravnotežen napredek družbe Petrol. Z modelom želimo izkazati transparentnost svojega delovanja in aktivno vlogo v širšem družbenem okolju.
Pomemben del trajnostnega upravljanja pa je trajnostno poročanje. Tako, da vsake dve leti izdelamo in izdamo trajnostno poročilo, katerega link sem na koncu teh slajdov tudi vključila, da si boste ga lahko pogledali. In tam v tem trajnostnem poročilu je res opisano praktično vsi ti tri vidiki, ekonomski, socialni, okoljski vidik in vloga Petrola v teh komponentah. Tako, zdaj pa če mal zožimo naš fokus na energijo in trajnostni razvoj. Zdaj bom podala malo okvire za naš izziv. Je na tem slajdu naštetih tri ene take kratice, ki jih vsakodnevno v zadnjih letih kar zelo veliko slišimo: obnovljivi viri energije, učinkovita raba energije, zmanjševanje emisij toplogrednih plinov. In sicer podnebne spremembe in energetska odvisnost nasilijo in spodbujajo k temu, da naš razvoj usmerjamo v nizkoogljične tehnologije in uporabo obnovljivih virov energije pri oskrbi z energijo. Obnovljivi viri energije iz naše časovne perspektive so neomejeni, ker se obnavljajo. Učinkovita raba energije, zakaj najmočnejše orodje? Zato, ker če nekaj prihranimo, je potreba potem manj proizvesti in porabimo manj virov in s tem tudi manj onesnažujemo. Prehod na nizkoogljične tehnologije je potreben za zmanjševanje emisij toplogrednih plinov, kar je 141 držav sprejelo leta 2005 z Kyotskim protokolom in se poskušamo tega pač za svojimi programi bolj ali manj držati. V svoji strategiji Evropa 2020 je Evropska unija zastavila 5 ambicioznih ciljev. In sicer iz področja, tam zgoraj v skrajnem desnem kotu, so zapisani iz področja zaposlovanja, razvoja inovacij, podnebnih sprememb in energije, izobraževanja in socialne izključenosti. Strategija temelji na konkretnih ukrepih Evropske unije, kakor tudi na ciljih in ukrepih vsake posamezne članice. V spodnjem delu te tabele so zapisani cilji, ki si jih je vsaka članica zastavila. No in zdaj, če se spet malo smerimo na ta rdeč kvadratek, kjer sem okrožila tri cilje, in sicer cilji, ki bodo pozitivno vplivali na podnebne spremembe in porabo energije. Gre za tako imenovani podnebno-energetski zakonodajni paket 2020 do leta 2025, ki je začel veljati leta 2009, določa naslednje cilje. In sicer 20% zmanjšanje emisij toplogrednih plinov v primerjavi z letom 1990. Potem v svojem portfelju naj bi imeli 20% obnovljivih virov energije uporabljali in pa energetska učinkovitost, gre pa za povečanje energetske učinkovitosti za 20%. Glede na predvideno energetsko porabo. Zdaj za Slovenijo, če si mogoče še pogledamo, sem tudi z rdečim obkrožila, so cilji sledeči: 4% zmanjšanja toplogrednih plinov, 25% uporabe obnovljivih virov energije,
Za učinkovito rabo energije na tej tabeli ni bilo podatka, je pa objavljena, je uradna, ne, in je objavila Evropska komisija na svojem portalu. Vendar sem vedela, da ta podatek mora biti obstajati, ne, in sem ga pol tudi zbrskala in imate tam zvezdico od spodi dopisanega. In sicer je predvidena raba primarne energije naj bi bila manj kot 7,125 milijonov TOE. Mogoče edina nota milijonov TOE, če niste vsi iz energetskih ali pa tehničnih usmeritev, to pomeni energijo ekvivalentno milijonu tono nafte. No in glede na to, da možnosti vseh držav članic niso iste, da bi lahko kar vse članice uresničile to strategijo 2020-2020, je Evropska komisija predlagala oziroma kar zahtevala od članic, da postavijo oziroma spišajo nacionalne akcijske načrte, na kak način in kako bodo dosegale te cilje. In tukaj na tem slajdu je prikazan iz akcijskega načrta za obnovljive vire za obdobje 10-20 za Slovenijo, kako bi naj v Sloveniji vključevali obnovljive vire energije v ogrevanje in hlajenje, za proizvodnjo električne energije in za uporabo v prometu. No in je pa praktično taka lestvica, kako po letih in v bistvu do končnega cilja 25% v poprečju sumarno leta 2020. Tako, zdaj pa naš izziv. Zdaj, to so bili res okviri, smernice, zakaj pač neka pojasnila, zakaj želimo, da tudi vi razmišljate v tej smeri. In sicer naš izziv trgu ponuditi trajnostno najučinkovitejši energent za ogrevanje. In sicer tukaj želimo, da si izberete neko metodologijo oziroma kriterije za vrednotenje trajnostne kapacitete energenta. Pri tem je potrebno upoštevati, tukaj je ena taka schematski prikaz trajnostnega razvoja, neke uravnoteženje vseh teh treh vidikov, ki sem jih tudi prej predstavljala, ne? Od okolja, družbe, gospodarstva. In tudi na slajdu, v spodnjem delu, sem iz posameznega vidika sama poskušala neki kriterij poiskati, ne, ki jih lahko upoštevate. Ne. In če pogledamo, okoljski vtis se šteje kakovost, varnost, energetska učinkovitost, odpadki, koliko je čist energent, obnovljivost, ogljični vtis. Skratka, tukaj je ogromno teh kriterijev in kaj vam hočem povedati, da tukaj bo treba pogledati kar cel življenjski cikl energenta. LCA je okrešava v angleščini Life Cycle Analysis, da bomo ugotovili tist dejansko okoljsko vrednost energenta. Pri družbenem vidiku regulativo smo že pogledali prejšnjih najbrž kar ene 5 minut. Seveda morajo biti uporabniki zadovoljni z energentom in še kaj. Ekonomski vidiki. Cena mora biti konkurenčna za potrošnika. Drugač bomo težko. Ne? Pri tem pa tudi marža mora biti atraktivna za nas kot prodajalca. Nas to zanima. To se pravi, tukaj je polkan še pikc in tukaj pričakujemo res vaše ideje, inovativnost, mladostno energijo, da se boste spomnili, kaj je tisto, ki je vredno in šteje in bo potrošnika prepričalo, da bo vzel trajnostni izdelek. Ne, kot sem na začetku rekla, najcenejšega. Zdaj, konkretno pa potem ta svoj model preizkusite na primerjavi trajnosti utekočinjenega naftnega plina in lesnih peletov. To se pravi,
nekako prikažete ali izračunate, tukaj je na vas, ne, kako, trajnostnost, to je naša skovanka, tega izraza ne boste našli v slovarju slovenskega knjižnega jezika, trajnostnost obeh energentov. Ne. In predstavite ta koncept izračuna dodane vrednosti. Zdaj, zakaj ta dva energenta? V zadnjih letih se ekstra kurilno lahko olje, ki ga še dejansko večina gospodinstev uporablja, precej zmanjšuje in se nadomešča z alternativnimi energenti, kot so utekočinjen naftni plin, zemeljski plin, biomasa. Zdaj, zakaj zemeljski plin, utekočinjen naftni plin, to sta v vrsti fosilnih goriv tista dva, ki sta najmanj okoljsko, imata najmanj okoljsko negativnih učinkov. In po enih virih je recimo utekočinjen naftni plin daje 15% manj emisij CO2 na kilovatno uro energije. So ugodni, cenovno ugodni energenti, uporabljamo jih tako v industriji, za ogrevanje in tudi za proizvodnjo elektrike in pogon vozil. Zdaj, na drugi strani pa biomasa, ki je cenovno še bolj ugoden energent, sicer začetna investicija je višja v recimo ogrevalno napravo, in je zelo ekološko gorivo in iz obnovljivih virov. V spodnjem delu pa čist kot ilustracijo to, kako, a ne, v zadnjih letih narašča prodaja utekočinjenega naftnega plina in biomase. Tam tisto leto 2012, ki je nič podatek, je nič zato, ker še Petrol biomase ni tržil. Da ne bi mislili, da ni bilo nič še takrat. To se pravi, v svojih izdelkih zasledujte tezo, da je možno stranko pridobiti na račun dodane vrednosti energenta, ki jo prinaša trajnostnost. Tukaj ni mišljen samo ta konkretni primer, ki smo ga na prejšnjem slajdu gledali. UNP, utekočinjen naftni plin in peleti, ker v tem primeru more biti se bo izkazalo, da tukaj spoh ne bo težave, kupca prepričati. Glejte širše, ne? Zakaj? Polni stroški proizvodne in potrošnje izdelkov in storitev se ne kažejo v tržnih cenah. Te tržne cene ne upoštevajo okoljskih težav, ki jih povzročata potrošnja in proizvodnja, kot so vplivi na pomembne, na podnebne spremembe v povezavi z izpusti toplogrednih plinov. Potem izgubi biotske raznovrtnosti kot posledica prevelike porabe naravnih virov. Ter konec koncev tudi zdravstvenih težav ljudi zaradi onesnaževanja. Predlagajte, kako potrošnika ozavestiti, da bo izbral izdelek, ki je iz vidika celotnega življenjskega ciklusa učinkovitejši in ne, da bo izbral samo na podlagi trenutne cene. Od vas želimo ideje, kako spodbuditi in argumentirati povpraševanje po bolj trajnostnih izdelkih in tehnologijah. Tako da vaša razmišljanja, raziskave nam posredujte v Wordovem in PDF formatu, pa za eno krajšo multimedijsko predstavitvijo. To si bo ogledala ocenjevalna komisija, kjer bomo sodelovali odbor za izboljšave inovacije, ki ima že izkušnje z raznoraznimi idejami, inovativnimi idejami, ki jih prispevajo naši zaposleni. In podkrepili se bomo še z strokovnjaki iz področja plinske dejavnosti in biomase. Izdelke bomo ocenjevali po treh kriterijih: izvirnosti, ekonomičnosti in uporabnosti.
pri tem, da bomo po 25% upoštevali, ko ceni bosta po 25% prinesla izvirnost in uporabnost in 50% ekonomičnost. Ker nažalost ali pa se, smo v taki težki ekonomski situaciji, da je potreben je ta faktor pomemben. Tehnično koordinirava ta izziv s strani Petrola jaz in dr. Marta Zvolšak-Jerman, na mesto katere jaz danes predstavljam ta izziv, bova pa preko vašega koordinatorja na razpolago za dodatna vprašanja. Ker menda imate v pravilih nekako zapisano, da nas ne kontaktirate direktno, ampak preko koordinatorja. Tako, no, tukaj so pa še nekaj teh zakonodajnih, evropskih in slovenskih virov in čist na koncu link do trajnostnega poročila Petrola. Tako, hvala lepa.